tukaj pomer, ta širina, ta. Ja, 11 cm. Ja. Ni bil odrasel. Po tretjem letu, verjetno. Vidi se, vidi se. Kaj še odkira, tu, lej. No, ta tudi ta unimo, ne? Ja, doma je ta slika. Kaj pa je tle na tej sliki, to je... To je res. Jaz pa draho, vaše ne hove. Ki je to vrbi? Tako da. Če ni hlihta. A ne, ta je 81 habijata. Ta ni.